V državnem svetu smo z velikim veseljem sprejeli novico, da je danes državni zbor potrdil novelo gradbenega zakona, ki ga je v obravnavo predložil Državni svet Republike Slovenije. Gre za spremembo zgolj enega 120. člena gradbenega zakona, ki določa rok, do katerega morajo tisti, ki izvajajo gradbena dela, izpolniti pogoje določene v 14. členu drugi alineji tega zakona. Gre za nemožnost izpolnitev pogojev pridobivanja ustrezne izobrazbe oziroma kvalifikacije za nadzornike gradbenih del na gradbiščih, posebno novogradnjah. Državni svet je s predlogom te novele poizkušal in uspel prolongirati obdobje, v katerem imajo gradbinci možnost, da izpolnijo zakonske pogoje, po eni strani zagotovijo kakovostno opravljanje del, po drugi strani pa ne zamre gradbena aktivnost v času po izhodu iz krize, ki jo je povzročil koronavirus. V tem trenutku se zavedamo, da je izobrazbeni pogoj nujno potreben za doseganje določene kakovosti del in opravljanja storitev, po drugi strani se po državnem svetu zavedamo, da je zamiranje gradbene dejavnosti v času krize večje breme, kot je neizpolnjevanje pogojev oziroma nedoseganje visokih standardov. Naj opozorim, da smo pred leti v državnem svetu nasprotovali razvrednotenju poklicev z deregulacijo poklicev, bolj smo se zauzemali za deregulacijo dejavnosti, ampak ko enkrat do deregulacije poklicev po odločitvi tedanje politike prišlo, smo na trgu dobili veliko število oseb, ki ne izpolnjujejo izobrazbenih pogojev, opravljajo pa svoje delo na podlagi znanj in izkušenj, ki so jih pridobili z delom. V Obrtno-podjetniški zbornici in Gospodarski zbornici Slovenije so takrat opozarjali, da bo prišlo do znižanja kakovosti storitev in da bo prišlo do nelojalne konkurence med kariernimi obrtniki in podjetniki in tistimi, ki se iz oportunih razlogov znajdejo na trgu. No, danes smo v situaciji, kakršni pač smo, to je posledica neke politične odločitve in ta ista politika, ki je omogočila nastop na trgu tistim, ki nimajo izobrazbenih pogojev, nimajo ustreznih znanj, mora poskrbeti za to, da jih na trgu na nek način ohrani. Dvoletno prehodno obdobje, v katerem naj bi neizobraženi pridobili izobrazbo, ki je potrebna za nadzorovanje gradbenih del, je občutno prekratek. Osebe, ki so zaposlene, delajo, v dveletnem obdobju ne morejo opraviti mojstrskega izpita, ne morejo opraviti ustreznih kvalifikacij, pridobiti strokovne izobrazbe in zaradi tega se nam zdi, da čeprav s tem na nek način dajemo potuho in nižamo kakovost del, v trenutku, ko smo izpostavljeni krizi in zamiranju gospodarske dejavnosti, moramo nase prevzeti odgovornost in to obdobje prolongirati vsaj za tako dolgo, da vsaj tisti, ki imajo namen, željo in voljo zagotoviti standardom, da to uspešno opravijo in pridobijo ustrezno izobrazbo. Če po dveletnem roku, ki ga je danes izglasoval državni zbor, tega ne bodo storili, potem pa ni razloga za nobeno potuho in tisti, ki ustrezne izobrazbe ne bodo pridobili, bodo morali s trga oditi ali pa zaposliti osebe, ki to izobrazbo imajo. S tem se na nek način izpolnjuje dolgoletna želja strokovnih asociacij, ki si na trgu ne želijo nelojalne in nekakovostne konkurence, po drugi strani se pa tudi zadostuje kriterijem reševanja situacije, v kakršni smo zaradi koronavirusa. Jaz bi se ob tej priložnosti poslankam in poslancem državnega zbora zahvalil za njihovo razumevanje problematike in za odločitev, ki so jo sprejeli. Obenem pa bi nanje apeliral, da je v najkrajšem času potrebno znova regulirati poklice, od katerih je odvisna kakovost storitev, varnost državljanov Republike Slovenije, tako v finančnem kot v zdravstvenem in življenjskem smislu, in na trg spuščati samo tiste, ki so dejansko za delovanje na trgu usposobljeni. Zatečeno stanje je, kakršno je. Tisti, ki so se na trgu znašli zaradi neodgovornega ravnanja politike, morajo dobiti dovolj dolgo obdobje, da se kvalificirajo. Za nove, ki prihajajo na trg, pa je potrebno postaviti letvico na višini izobrazbe in kakovosti storitev dovolj visoko, da bomo zaščitili splošni interes državljanov in državljank Republike Slovenije.
To pa je lojalna konkurenca, normalne cene in visoka kakovost storitev in materialov oziroma izdelkov, ki jo plačujejo državljani.